Vsi se mi prikazujejo v črno-beli. Mač, tole je naš kraj, pod Junam. Prekletna bo ta naš jezik, ki ga govori moja najljubša sestra. Ali če hočeš tvoja, noja, zakaj ne mati? Zgodovina našega trpljenja ne izhaja iz naše pasivne narave. Tale svojo večno Jugoslavijo, tale je, ki se je vihar med nami. Še Gregor Enok je bil prisilno poklican. Je smel za... Ma se bomo odvadili, sovišče, in nihče nam ne more predpisati. Ti si Nemec! Ti boš šel v hostel. Ti. Ti, ki si priklanil svinje, zmerom pobegnil na podstreče. Nemce naj raznače v zraku bombe z Marsa, da jih zadenejo. Starši bodo izselili. Sad se skoraj lepo sliši. Beseda izselil se bo. Družine ne bodo izselili, domačija ostane naša.